Torej, dobrodošli na četrtem tradicionalnem tematsko-pogovornem večeru. Te večere izvajamo Mladi za vrednote 1B, mi smo mladinska organizacija Zveze združenj borcev za vrednote 1B, delujemo na nacionalni ravni. V svoje vrste sprejemamo mlade, kakor pač zakon določa, med 15 in 29 letom in delujemo na tem, da bi postali polnopravna mladinska državna organizacija, tudi s članstvom v Mladinskem svetu Slovenije. Današnji tematsko-pogovorni večer bo potekal tako, da bo dr. Premk nam predaval, po predavanju bo pa sledil pogovor o zgodovini in propagandi. Naslov predavanja je Matjaževa vojska 1945 do 1950. Celoten dogodek se snema, posnetek bo objavljen na medijih Zveze združenj borcev. Na YouTubu in na Facebooku straneh Mladih za vrednote 1B in Zveze združenj borcev za vrednote 1B Slovenije. Prosim, da vsi izklopite svoje mikrofone, da ne bomo slišali šumenja, odmeva in tako dalje. Če kdo želi kaj povedati, kaj vprašati, imate gor funkcijo dviga roke, se pravi desno od mikrofona je kamera, potem so ene tri pikice in potem je en možič, ki maha, tam zberete raise hand. To je dvig roke, jaz bom vaš dvig roke videl in vas bom poklical k besedi, ko se mi bo zdel pač čas primeren. To je zato, da se ne govorimo en čez drugega, zato da ne pride do zmede in tako dalje. Potem boste vklopili mikrofon in povedali. In potem znova ne pozabite izklopiti mikrofona, da ne pride do šumov. Torej, zdaj smo vsa gospodinjska opravila opravili. Martin, beseda je tvoja. Ja, hvala lepa. Pa lep pozdrav, mimogrede, no, poglej, no, na ime in Mladi borci mora biti PowerPoint gor, pa ga bomo probali med predavanjem še gor dati, ker je vseeno kaka fotografija, kaj pravijo, slika pove več kot tisoč besed. Ampak vseeno bi kar začeli z temo Matjaževa vojska 1945-1950. Se pravi, čas po drugi svetovni vojni, največjemu spopadu v zgodovini človeštva, najbolj krvavemu, ki ne nazadnje ni kar zginil, ni kar ugasnil, kot danes ugasnemo računalnik, ampak vemo, po koncu druge svetovne vojne je Evropa ratala, kot je naslov neke knjige, ki opisuje dogajanje, podivjana celina. Prihajalo je do maščevanja do maščevanja nad poraženci, pričakovala se je nova vojna, spopad med vzhodom in zahodom in dogajalo so se tudi množična etnična čiščenja. Po koncu druge svetovne vojne so preselili približno 10 do 12 milijonov Nemcev z vzhoda na zahod. Ampak kot rečeno, vojna se ni sploh kar končala. Ne nazadnje so se po celotni Evropi, predvsem po vzhodni Evropi, še vedno dogajali manjši spopadi. Borile so se raznorazne gerilske vojske, ki se niso hotele sprijazniti s koncem druge svetovne vojne ali pa s tem, da je nekatere dežele zasedla Sovjetska zveza. Ena takih, te oborožene skupine niso samo bile v Sloveniji pa v Jugoslaviji, bile so tudi po ostali Evropi. Najbolj znana mogoče je, ki je ena taka uporniška skupina, ki je delovala po drugi svetovni vojni, je organizacija ukrajinskih nacionalistov oziroma ukrajinska uporniška armada. Ta je delovala do leta 1947, bilo je približno do 20 tisoč po ocenah gverilcev, ne. Vodil jih je pa Stepan Bandera, v današnjih dneh celo na nekega hoče narediti nekega ukrajinskega junaka iz njega, ampak drugače pa ukrajinski nacionalist, ki je sodeloval z nacisti od SS-a do Wehrmachta. Ne nazadnje ta njegova ukrajinska uporniška armada je tudi že med samo drugo svetovno vojno zagrešila grozne zločine v pokolih poljskega prebivalstva na tem obmejnem območju med Poljsko in Ukrajino.
najbolj znan volinski masakr, ki se ocenjuje okoli 100 tisoč Poljakov, so takrat pobili Ukrajinci, pa še par teh manjših pogromov nad polskim prebivalstvom so naredili Ukrajinci, tudi Stjepan Bandera je bil tlele je sodeloval pri tem. No, Stjepan Bandera svojo vojsko se po umiku Nemcev ni nehal boriti, ampak se je še naprej boril proti Sovjetski zvezi. Tam nekje do leta 1947, potem je pa z ostankom svoje vojske iz Ukrajine prek Češko-Slovaške se prebil in to prebil v bojih do zahodne Nemčije, kjer se je predal zahodnim oblastem. In potem sodeloval tudi z ameriškimi obveščevalnimi službami tudi v 50-ih letih, dokler ga ni KGB ubil leta 59 v Nemčiji. Drugi taki najbolj znano uporniško gibanje je bilo pa v baltskih državah. Estoniji, Litvi, Latviji. Gozdni bratje so se tam borili proti proti rdeči mradi, proti sovjetskemu režimu. Tudi se ocenjuje par deset tisoč gerilcev, ki so delovali tam nekje do srede 50-ih let. Podpirali so jih pa tudi švedska in zahodne obveščevalne službe, ki so jih tudi pošiljale. Niso bili to samo tisti, ki so ostali v baltskih državah, ampak so tudi hodili še nazaj preko Švedske, preko Baltskega morja. Podobno je bilo tudi na Poljskem je ostal par uporniških skupin, zakleti vojaki so se imenovali. Ampak te so v bistvu tam nekje do leta 47 pač prenehali z svojimi delovanjem, pa tudi v Bolgariji je bilo stanje podobno, tudi tam se je še po drugi svetovni vojni, po koncu druge svetovne vojne znašel nekaj gverilcev. In v Jugoslaviji je bilo prav tako. Že sam Draža Mihajlović, poveljnik jugoslovanske vojske v domovini, se leta 45 ni predal oziroma se ni umikal z ostalimi četniškimi skupinami preko Hrvaške in Slovenije v Bosno, ampak se je nadaljeval z boji. Zdaj, zakaj se je on odločil, da ostane? Prav gotov ne, da sam s tisto skupino par sto četnikov premaga jugoslovansko vojsko, ki je takrat štela več kot pol milijona ljudi, po nekaterih ocenah 600 tisoč, po drugih ocenah 800 tisoč, ampak on se je nadaljeval z boji, ker je čakal, kako se bo razpletel položaj. Vse stvari so bile odprte, od državljanske vojne do spopada med vzhodom in zahodom. Državljanska vojna je decembra leta 45 izbruhnila v Grčiji za kratek čas, pa potem 46-ga še enkrat in tudi jugoslovanski komunisti so se takrat zelo bali, kot so oni pravili, grškega scenarija. Skratka, zaradi tega je OZNA uložila velike napore, da so Dražo Mihajloviča ujeli. Kot vemo, ujeli so ga marca 46, tam na meji med Bosno in Srbijo, uprizorili sojenje, ampak ta njegova skupina tudi ni bila zadnja četniška skupina, ki se je predala. Razno razne četniške skupine so v bistvu delovale tam še nekje do 50-ih let. Sicer pol po informbiroju bolj neorganizirano, ker ne nazadnje te skupine, ki so bile še te četniške skupine, so tudi imele povezave z tujino in en tak primer je, da je CIA leta 49 še odvrgla padalce četniške agente vohune nad Srbijo, ampak so jih takrat tudi zelo hitro polovili. Ustaške skupine in križari. Tudi ustašev je zelo veliko ostalo že ob koncu vojne, se niso umaknili, ocenjuje se celo nekje do 10 tisoč, da jih je leta 45 ostali, tudi oni so čakali, kaj se bo zgodilo, ali pa samo rešvali svojo glavo, tako da se niso umikali, ampak da so se skrivali nekje po gozdovih. Eden od takih znanih ustašev, ki leta 45 ni šel v tujino, ampak je ostal na ozemlju, je bil tudi eden od poveljnikov Jesenovca, Max Luburič.
Tudi njega so lovili potem leta 45-46 po Hrvaškem, on je tudi kasneje odšel v tujino in tudi njega je potem leta 69 v tujini ubila UDBA. Te ustaške skupine so krožile še leta 46, 47, 48 in 48. leta so pa ustaši, tudi pod pokroviteljstvom Ante Paviliča, organizirali operacijo 10. april po dnevu ustanovitve NDH. S to operacijo so oni želeli povezati vse te križarske skupine na Hrvaškem in hotel narediti neko tako ustajo, upor proti novi oblasti. UDBA je to vse spremljala in je naredila protiakcijo, operacijo Guardian. Večino teh ustašev takrat tudi polovila. Ne. In še, kar se ustašev tiče, pa križarjev, tudi našega škofa Rožmana povezanega, po ameriških dokumentih, ameriške obveščevalne službe CIC, Counter Intelligence Corps, ker OSS je bil leta 45 ukinjen, CIO so pa ustanovili šele potem konc leta 47, tako da takrat je bila ena bolj pomembnih ameriških obveščevalnih služb CIC. No, po dokumentih te službe je škof Rožman takrat tihotapil zlato, ustaško zlato iz Italije v Švico, da so potem to prali za denar in financirali te križarske skupine. Nekaj tega zlata, kot pravijo viri emigrantski, se mu je tudi za prste prelepilo, ampak to so zdaj že podrobnosti. Ampak kot rečeno, to se ni zmiselna UDBA, to pišejo ameriški dokumenti. Pa še ena tudi taka podrobnost, tudi škof Stepinac. In tisto sojenje, ki ga danes učitajo, ne, v bistvu je bilo tisto sojenje bolj zaradi njegovega sodelovanja z križarji, kot zaradi njegovega medvojnega delovanja. Mislim, da je sta par točk obtožnice je šlo na to, ker so te križarji še vedno imeli tudi stike z zagrebško nadškofijo. Tako da, ampak tudi te križarji ustaške skupine so tako kot vse ostale skupine, se o tem bomo govorili še kasneje, te skupine, tako križari kot četniške skupine, nazaj zadnje bomo potem videli Matjaževe vojska, so prenehale z organiziranim delovanjem po Informbirojevskem sporu leta 48, ko so jim pač ameriške in obveščevalne službe odrekle podporo in jih nehale uporabljati za izvajanje pritiskov na Jugoslavijo. Pa še ene skupine so tudi bile na po drugi svetovni vojni. Pravzaprav je na Kosovu potekala tam leta 46-47 še prava vojna med balisti in jugoslovansko vojsko med enotami Knoja. Ampak nekje tam do leta 47 so vsaj te večje skupine balistov uspeli poloviti nekje do konca, ampak nekje do 50-ih let so pa še vedno tudi na Kosovu bile manjše skupine balistov. Baliste pa te boje na Kosovu, vsaj ljubitelji filmov poznajo tudi po filmih o kapetanu Lešiju, sta bila celo dva filma, enka in dvojka, kapetan Leši in dvojka obračun. Za ljubitelji filma se te filmi uvrščajo tudi med, ko bi rekel, začetek žanra partizanskih vesternov. So te filmi o kapetanu Lešiju, ki preganja baliste po koncu vojne na Kosovu. V Sloveniji je pa bilo mečkano drugače, predvsem zaradi bližine meje. Ampak vseeno je treba povedati še par besed o stanju v Sloveniji leta 45, čez poletje 45. Takrat še ni delovala Matjaževa vojska, ampak so delovale druge oborožene skupine, predvsem te skupine domobrancev, ki se niso umaknile v Avstrijo ali pa iz Primorske v Italijo.
Predvsem gre tlele za zaščito kraja Novo mesto. Domobranska skupina moči bataljona se ni pod poveljnikom Miroljuba Stamenkoviča se ni umikala skupaj z domobransko vojsko, ampak obstajajo različna pričevanja, po nekaterih se je razpršila, po nekaterih se je poskrila, po nekaterih je Miroljub Stamenković odpeljal večino svojih vojakov sam preko avstrijske meje, ampak kakorkoli že, poleti leta 45 je po Dolenjskem in Notranjskem delovalo ogromno še domobrancev, ali se samo skrivalo, reševalo glavo, ali pa tudi delovalo, ker navodila Narodnega odbora iz spomladi 45, ko se je pričakoval konec vojne, so bila, da v primeru umika v tujino, da se na terenu pusti mreža vohunov in nekih diverzantskih skupin. To so prav samo to vodstvo domobrancev samo načrtvalo. Zdaj je težko, ker ni nobenih pisnih virov, samo razno razna pričevanja, je težko govoriti, kdo je ostal, kdo se je samo skrival, ampak skratka, par skupin je bilo zelo aktivnih. In ena od takih skupin je bila tudi skupina dveh črnorokcev, Vinka Levstika in Ivana Kožarja. Za Vinka Levstika se pač po njegovom pričevanju ve, on je odšel v Avstrijo, bil vrnjen kot domobranc z transportom, iz transporta ušel in potem tam v okolici domačega kraja vodil eno skupino teh domobrancev skrivačev. Njegova skupina je 30. julija blizu Sodržce tudi ustrelila dva partizana. Ozna je takrat kot maščevanje ustrelila dva podpornika domobrancev na istem mestu, kjer sta bila ustreljena ta dva partizana. Potem so začeli pregon te Levstikove skupine in Vinko Levstik je kasneje potem še polet odšel v Italijo. Ampak se v letih 46-47 še večkrat vrnil v okolico domačega kraja, kot kurir, kot vohun, tam nekje konc 50 let je pa nehal prihajati v Slovenijo. Sicer o njemu lahko bi še marsikaj povedali, ampak skratka, njegova skupina je bila tudi po leti 1945 dosti aktivna. Ena od takih skupin, ki je ostala na Dolenjskem, je bila tudi skupina črnorokca, bivšega četnika, bivšega partizana Janeza Marna Črtomira Mraka. Tudi njega so v bistvu zelo preganjali, pa tudi o njemu so različni podatki, da so ga ubili, da je padel na meji, ampak po dokumentih državne varnosti je on še v 70-ih letih živel v Kanadi, tako da je očitno vojno preživel. Na Dolenjskem se je svojo skupino skrival tudi en bivši domobranski oficir Miha Benedičič, pa je potem jesen preko samostana Lazaristov v Ljubljani pobegnil v Avstrijo, tudi v temu v bistvu obstajajo dokumenti UDBE, tako da je to, mislim, da je to bilo potrjeno. Pa še par teh manjših skupin domobrancev je bilo, ki so se bolj skrivali, manj napadali. V Beli krajini so pa ne nazadnje tudi udirale pa tudi ustaške skupine iz ustašov. In sicer pa vemo tudi, da zadnjega skrivača domobranskega so še leta 1978 najdel v njegovi hiši, ampak kot rečeno, to so bili skrivači, to niso bile neke aktivne, oborožene skupine. So pa take skupine delovale tudi po Primorskem, sicer v manjši meri kot na Dolenjskem pa Notranjskem in na Štajerskem. Na Štajerskem je bila skupina bivših partizanov, ki so jo rekli skupina Poklač, ki so v bistvu bili bolj razbojniki kot neki teroristi, ampak vseeno jih je bilo treba, Ozna in Knoj tudi lovil, pa so kasneje tudi pobegnili v Avstrijo. In na Primorskem si je delovala skupina nekje do jeseni leta 45 v okolici Idrije,
skupina bivšeg, tudi bivšega domobranskega oficirja iz primorskega domobranstva, Nacijeta Hladnika, pa tudi oni so se potem umaknili v Italijo. Na Primorskem pa vemo, da so bili do konca druge svetovne vojne tudi četniki iz ostale Jugoslavije, ki so bili tako kot domobranci pod poveljstvom SS-a, pod poveljstvom Odila Globočnika, in tako da so po Primorskem tudi celo poletje 45 krožile še manjše skupine četnikov, enek tudi, ki so bežali iz Srbije, še pa iz ostale Jugoslavije, Italijo, enek so se že vračali nazaj. Skratka, tudi na Primorskem poleti 45 ni bilo prav varno se sprehajati po gozdovih. Ampak te skupine, bomo rekli, teh zaostalih vojakov do jeseni, do zime leta 45 grejo, niti niso bile nekako enotno organizirane. To se je potem začelo dogajati jeseni leta 45 v Avstriji, v teh ujetniških centrih, ko se je oblikovala Matjaževa vojska, ki so ji uradno rekli Slovenska armija kraljeve jugoslovanske vojske. Matjaževa vojska, Matjažev pokret, seveda poimenovana po kralju Matjažu, ki spi pod peco, in tako kot kralj Matjaž naj bi oni prišli osvoboditi, pomagati slovenskim ljudem, da se osvobodijo izpred komunističnega režima. Kaj je bil namen te Matjaževe vojske? Predvsem je bil namen organizirati vohunsko in kurirsko mrežo po celotni Sloveniji, pošiljati v Slovenijo oborožene skupine, da bi napadale vojsko, policijo in predstavnike nove oblasti, in podobno kot Osvobodilna fronta, so oni hoteli ustanoviti tudi neke ilegalne odbore, tako odbore Osvobodilne fronte, ki bi v bistvu bili uradna oblast, njihova oblast na ozemlju Slovenije, ne pa oblast, ki je takrat bila že mednarodno priznana, se pravi oblast Federativne narodne republike Jugoslavije. Koliko so bili oni pri tem uspešni, bomo povedali tudi še medskano kasneje, no, ampak skratka, to je bil glavni namen ob Matjaževe vojske, pošiljanje oboroženih skupin v Slovenijo, narediti v Sloveniji svojo vohunsko in kurirsko mrežo in celo probati narediti neko ilegalno oblast. Organizirani so bili v glavnemu obveščevalnemu centru v Salzburgu, tega je vodil Andrej Glušič, bivši domobranski oficer, ki so ga potem poslali Nemci v Dachau, ker je že med vojno sodeloval z angleško obveščevalno službo, in potem, ko je bil spuščen iz Dachau, vstal v Avstriji in postal ta šef glavnega obveščevalnega centra v Salzburgu. Ta obveščevalni center je bil povezan tudi z kraljem Petrom Karadžorđevićem in predstavniki kraljeve oblasti in pod nadzorom ameriške obveščevalne službe Counter Intelligence Corpsa. Oni so sodelovali tako z angleško kot ameriško obveščevalno službo, s tem, da ta CIC je imel nekako roko nad njimi. Angleži so jim pa predvsem pomagali na terenu v Avstriji in v Italiji z Field Security Service, v bistvu z neko tako terensko varnostno službo, ki je delovala po terenu, ampak vsi dokumenti UDBE govorijo pač o teh dveh obveščevalnih službah, s katerimi je povezana Matjaževa vojska, se pravi Counter Intelligence Corps in angleški Field Security Service. Ta glavni obveščevalni center v Salzburgu je postavil ob italijanski in avstrijski meji, mislim, v Italiji in Avstriji ob slovenski meji, svoje podcentre, obveščevalne podcentre. Najmočnejši je bil v Gracu, potem je bil še center v Celovcu in pa še centra v Gorici in v Trstu. Ampak kot rečeno, najmočnejši je bil ta center v Gracu, ki ga je na začetku vodil četniški oficir, ampak srbski četnik Miloš Glišić.
On je leta 1946 spomladi se prek teh skupin Matjaževe vojske tudi odpravil preko Prekmurja do Beograda, kjer naj bi stopil v stik z Dražom Mihajlovičem. Te njegove povezave oziroma to delovanje Matjaževe vojske je takrat že spremljala tudi OZNA, ki se je tam tudi začetku marca potem postala UDBA. Skratka, Miloš Glišič in ta Jožef Škamlič, ki je bil eden od prvih poveljnikov Matjaževe vojske v Slovenskih Goricah in Prekmurju, sta bila ujeta. Miloš Glišič je bil potem tudi na sojenju Draži Mihajloviču v Beogradu, potem po leti 1945 obsojen na smrt. Ta obveščevalni center v Gracu je potem prevzel Karl Kornhauser in potem za njem še Jože Saje, ta je bil pa tudi slovenski četnik, med vojno deloval na Dolenjskem pa v notranjskem četniškem odredu. No in ta obveščevalni center iz Graca, kot rečeno, je pošiljal največ skupin preko Avstrije v Slovenijo. Ena taka največja skupina sploh, ki je delovala, je bila skupina Sernec, ki so jo vodili bratje Sernec iz Selnice ob Dravi. Oni so celotno leto 46 in 47 upadali preko meje na Pohorje pa še naprej in v bistvu so terorizirali tam Pohorje in Štajersko. Dve leti pro tej skupini so se vodile prave vojaške akcije. Vodila jih je slovenska OZNA, pomagala si je za vojsko, za knojem, za drugimi vojaškimi enotami. Do poletja 47, ko je ta skupina Sernec slučajno na Pohorju naletela na občinskega tajnika občine Maribor, Franca Marčiča, ga ugrabila, potem so ga vlekli sabo nekaj časa in ga na koncu so ga tudi na Pohorju ustrelili. Takrat je pač OZNA in oziroma UDBA in vojska sta sprožili eno velik pregon te skupine. Večina nekaj članov je bilo ujetih, nekaj jih je pobegnilo v Avstrijo, ampak skratka, ta skupina je bila nekako takrat razbita, se ni več pojavljala v Sloveniji. Ampak je takrat na Slovenskih Goricah v Prekmurju delovalo več teh skupin iz tega centra v Gracu, skupina Franca Markoje v Prekmurju, pa skupina Martina Šajnoviča, tudi Prekmurje, Slovenske Gorice. No, ta skupina Martina Šajnoviča je povezana pa tudi z Razkrižjem, z Štrigovo. In pred parimi leti je izšla neka knjiga na Štajerskem, ki naj bi dokazovala, kako je tam UDBA pobijala Slovence, ki niso bili za to, da zaradi meje med Hrvaško in Slovenijo. Skratka, več ali manj so bili vsi te, ki naj bi jih UDBA, čeprav se potem izkazali, da eni, ki so tam bili navedeni v knjigi, da so ubiti, da sploh niso bili ubiti, ampak da so takrat služili vojaški rok. Skratka, več ali manj so vsi tisti, ki jih ta knjiga navaja za nekatve UDBE, ker so bili proti takratni slovensko-hrvaški meji. Skratka, več ali manj so vsi to bili pripadniki te skupine Martina Šajnoviča in tudi to delovanje UDBE v Razkrižju in v Štrigovi takrat je povezano bolj s to skupino kot s problemom slovensko-hrvaške meje. No, ampak v glavnem, tle na Štajerskem, na Slovenskih Goricah v Prekmurju je delovalo največ skupin te Matjaževe vojske, predvsem, ker je bil tam najmočnejši center obveščevalni v Gracu in ker v Slovenskih Goricah in v Prekmurju med vojno ni bilo močno prisotna osvobodilna fronta, ni bilo razvejeno partizansko gibanje in so si tukaj predstavljali, da bojo imeli pač tudi največ podpore.
Druga pokrajina, kjer je največ delovala Matjaževa vojska, je bila pa Gorenjska. Tukaj so pa prihajali diverzantske skupine, predvsem iz centra v Celovcu. Ta center je najprej vodil bivši načelnik štaba slovenskega domobranstva, organizacijskega štaba slovenskega domobranstva, Ivan Drčar. On je v bistvu bil dosti neuspešen pri vodenju tega centra, njegove povezave, njegove kurirje z Ljubljano, tudi s to nagodetovo skupino je imel on kurirske povezave, so bile odkrite, tako da je bil v bistvu je odstopil oziroma bil odstavljen kot poveljnik tega centra v Celovcu. In namesto njega je za načelnika tega centra v Celovcu prišel Franc Grum. Tudi bivši domobranski oficer, bil je poveljnik domobranski v Velikih Laščah in tudi že med vojno domobranski obveščevalc. On je še naprej pošiljal kurirje diverzantske skupine v Slovenijo in aprila leta 1948 je poslal dve diverzantski trojki in ena, delovali so tam na Gorenjskem, v okolici Kranja so imele postojanke, tam so se skrivale pri podpornikih. No in ena od teh skupin je potem 28. aprila prišla v Bizovik pri Ljubljani in tam ubila poslanca Franca Mojškerca. Potem, ko je pač prišlo do tega atentata, enega, bomo rekli, prvih političnih atentatov v Sloveniji, je tudi UDBA sprožila potem, čeprav so to skupino že prej spremljali, njeno delovanje, ampak po tem oboju so pa pač se odločili, da jo uničijo, organizirali en velik pregon in nekaj teh ujel. Marjan Brodars je naredil samomor, ki je bil okoljen v Šenčurju pri Kranju, tega morilca so pa ubili na meji, na slovensko-avstrijski meji pri Kranjski gori, ko je hotel pobegant v Avstrijo. In takrat je bilo pravzaprav tudi delovanja tega centra konec. Ne. Center v Gorici je deloval več ali manj z pošiljanjem vohunov in kurirjev v Sloveniji, prav tako center v Trstu. Center v Trstu je znan potem, da ga je vodil potem znan emigrant iz Avstralije, Dušan Lajevic, ampak tudi te njegovi kurirji, kot skupina Lastov, Karom, njegovi kurirji so bili v bistvu tudi dosti časa spremljeni se strani UDBE. To, te dokumenti o teh povezavah kurirjih v hunih, ne, to marsikaj že, če se berete izvirne dokumente, marsikaj že spominja na filme o James Bondu, tist agent, un agent, dvojni agent, trojni agent, no, v bistvu agent UDBE, uno ime, no, ampak kakorkoli. Tudi ta center Dušana Lajevica je potem prenehal delovati, ko so vsi ostali centri delovali. Kdaj je bilo konc te Matjaževe vojske tega delovanja? Kot smo že omenili danes, po informbirojevskem sporu. Po informbirojevskem sporu so angleške in ameriške obveščevalne službe prenehale podpirati tako Matjaževo vojsko kot ustaše, kot razne četniške in druge skupine za, pri pritiskih na Jugoslavijo. Obstaja prav izvirni dokument, objavljen tudi v tujih knjigah iz arhiva angleškega zunanjega ministrstva, kjer si dopisujeta ameriški veleposlanik v Beogradu in angleški zunanji minister, takratni Ernest Bevin, kjer v teh dokumentih točno piše, da zdaj, ko se je situacija spremenila, ta dokument datira tam iz začetka leta 1949, da zdaj, ko se je položaj v Sloveniji, v Jugoslaviji, glede na spor z Sovjetsko zvezo
obrnil, da je treba prenehati uporabljati vse oborožene skupine za izvajanje pritiskov na Jugoslavijo. Takrat so bili te obveščevalni centri ukinjeni, tem pripadnikom ataše vojske, vodjem centrom je bilo pač ukazano, da grejo v emigracijo Ameriko, Kanado ali v primeru, v primeru Lajoca v Avstralijo. Drugače so pa imeli podporo, ko smo že omenili, ne, od ameriške obveščevalne službe, od angleške obveščevalne službe, dovoljeno jim je bilo tudi, da izdajajo svoj časopis Matjažev glas, tiskali so ga v Minhnu in potem so ga te skupine tudi nosile v Jugoslavijo, da so ustvarjale nek vtis, da je pač, da, kot smo že prej rekli, da ta oblast ni trdna, da so probali tudi vzpostaviti neko novo oblast. Ne. Skratka, to je nakratko ta zgodba o Matjaževi vojski. Obstajalo je takrat v Sloveniji tudi dost drugih skupin oboroženih, so bile posledica druge svetovne vojne, ampak ki pa ne sodijo v okvir Matjaževe vojske, ker niso bile povezane z temi obveščevalnimi centri. Eno je tudi, eno tako oboroženo skupino je imel tudi en bivši partizan iz Notranjske, Franc Požar, ki je bil razočaran nad svojim osebnim življenjem in se je potem tudi začel se z neko svojo gverilo. Za zadnjega ujetega križarja Matjaževa vojaka v Sloveniji pa velja Ivan Laubič Palček, tudi bivši partizan, no, ki je bil v bistvu povezan z Matjaževo vojsko, mogoče samo na začetku leta 46 in 47, potem v bistvu, ko je bil pa ujet leta 50, je bil v bistvu samo še navadni razbojnik. Ne. Ali pa ne na zadnje, sej to je tudi čas delovanja tam konc 40-ih, 50-ih let, tudi enega našega najbolj znanega razbojnika, Matevža Haceta, ampak to, kot rečeno, on je bil čisti razbojnik, ni imel nobene povezave z drugo svetovno vojno ali pa s kako Matjaževo vojsko. Tako da toliko, no, o Matjaževi vojski, ampak je pa potrebno reči tudi kakšno besedo o zgodovini in propagandi, kajti jaz upam, da to, kar ste zdaj slišali, to je nekako zgodovina, vse je dokazljivo in preverljivo in vse temelji na dejstvih, dokumentih, ki se da vse preveriti. In sej, jaz večkrat ponovim, da eden prvih predavateljev zgodovine narodoslovodilne borbe na Ljubljanski univerzi, Metod Mikuš, je prva stvar, ki jo je razložil študentom, je eno je zgodovina, eno je pa propaganda. Ne? In pač večina tistega, kar danes poslušamo v medijih za zgodovino, nima neke povezave, ampak je bolj zloraba razno posameznih zgodovinskih tem za propagando. In jaz se vedno sprašujem, zakaj vsi te, ki imajo drugače tako velike besede o povojnih pobojih, o neke besede, kot so izvensodno protipravno, noben ne omenja nikoli Matjaževe vojske, čeprav dobro vem, da nekateri najvišji politiki dobro poznajo to temo in tudi knjigo, ki je šla na to temo, ampak vseeno. Omenjati noče pa tega prav nihče. Ko smo že pri zgodovini in propagandi, ne, imamo v Sloveniji tudi študijski center za narodno spravo, ki tudi za tudi zanimiv primer je ravno ta Matjaževa vojska, kako se zgodovina tudi uporablja za propagando ali kako se zgodovina zlorablja ne za propagando, ampak samo že kar v sami zgodovinski znanosti. Ne. Tudi študijski center za narodno spravo je izdal knjigo o Matjaževi vojski. Napisala jo je dr. Mateja Čoh.
te, bomo rekli, manjše zgodbe, ki temeljijo na dokumentih, so v knjigi približno enaki v moji knjigi, v njeni knjigi. S tem, da razlikujeta se pa te dve obedve knjigi po zaključku. Medtem ko ena knjiga moja omenja Matjaževo vojsko kot teroriste in vohune ali kot oborožene skupine, ta knjiga iz študijskega centra za narodno spravo to omenja to kot plemenite borce proti gverilo, kot kmečke upornike. Sej pogledi so taki in drugačni, za nekoga je Robin Hood junak, za nekoga je Robin Hood razbojnik. Če pač v študijskem centru gledajo na njih kot na kmečke upornike, tudi prav, ampak potem morajo pa vsaj priznati, da je bil to najbolj beden kmečki upor v vsej slovenski zgodovini, ker niso uspeli zbrati več kot ene par sto svojih podpornikov, pa še to tam nekje tam na Štajerskem, pa v Slovenskih Goricah in v Prekmurju. Ampak kar si pa v znanosti pa ne sme pustiti, pa so si na študijskem centru za narodno spravo pustili, je pa to, da trdijo, da Matjaževa vojska niti malo ni bila povezana z nobenjo ameriško ali angleško ali kjerokoli tujo obveščevalno službo. Ne. Omenil sem že, da so dokumenti UDBE polni opisov teh povezav z Angleži, z Američani. Omenil sem dokument angleškega zunanjega ministrstva, v katerem piše, da je zdaj treba prenehati z temi oboroženimi skupinami. In nenazadnje, sam Dušan Lajovic v svoji autobiografiji jasno piše, da je bil pod nadzorom, pod poveljstvom, da je deloval z dovoljenjem ameriške obveščevalne službe. No. Kaj tazga si pa pač v neki znanosti, ampak kot rečeno, pri nas znanost ni vedno znanost, se tudi v sami znanosti se dogaja marsikaj. No, nekaj tazga si pa pač ne bi smel privoščiti. Ne. Pa še mogoče samo ena zadeva, ne, ker tudi dostikrat sprašujejo, v kaki meri je Matjaževa vojska, da je to kot nek odgovor na usmrtitve vrnenih domobrancev. Matjaževa vojska z usmrtitvami vrnenih domobrancev nima prav nobene neposredne veze, ampak ta zgodba o Matjaževi vojski, pa ne nazadnje o križarjih na Hrvaškem, pa o Draži Mihajloviću, edino pojasnjuje okoliščine, v katerih so se te usmrtitve zgodile. Se pravi, da so bile razmere napete, da se je pričakovalo novo vojno in da so bile v bistvu to, kar se te usmrtitve na nek način tudi iz odstranitev potencialne nevarnosti, ki za tiste, ki se danes to sliši, seveda okrutno, ne, poleg maščevanja za storjenje zločine med drugo svetovno vojno, ampak ne nazadnje, da ne bomo mislili, da so spet to delali samo neki komunisti. Imamo primer iz leta 40, ko so Angleži pobili 1000 pa še nekaj francoskih mornarjev skup z ladjami, pač da ne bi slučajno oni prestopili na nemško stran. Ne. Tako da, ampak kot rečeno, ta zgodba o Matjaževi vojski neke neposredne povezave z usmrtitvami vrnenih domobrancev nima. Edino, da pač en ta dogodek, ta zločin usmrtitev teh vrnenih domobrancev, imamo ves čas v njem, predvsem politiki, pa tisti zgodovinarji, ki so odvisni od politike, ves čas govorijo, kot rečeno, o Matjaževi vojski se pa zelo, zelo redko spregovori, čeprav so vsa dejstva znana. Ne. Jaz bi toliko povedal o Matjaževi vojski, seveda so pa zdaj na voljo vprašanja, to boš pa verjetno, Žiga, ti potem ko vodil, usmerjal. Jaz se vam pa zaenkrat samo najlepše zahvaljujem za poslušanje, pa upam, da je bilo zanimivo.
Hvala, Martin, za izčrpno predavanje. Imamo že eno vprašanje v klepetu, bi pa je še dodal, ker smo bili kar o francoskih ladjah govorili, da Združeno kraljestvo in Francija nista bila v vojni. Pa je Združeno kraljestvo francoski mornarici, ki je bila to v Alžiriji ali kje že parkirano? Ja, v Alžiriji, ja. Ja, izdalo ultimat in jih enostavno potopilo iz daline. Zdaj pa, če se damo kar na vprašanja, pa bom kar goste povabil, da jih sami povejo, tako da Srečko iz Škofje Loke. Eno vprašanje že vidim, ne, pa se je bilo mogoče že odgovorjeno že tudi med predavanji, ne. Te skupine iz Slovenije, Srbije in Hrvaške so se absolutno povezovale med sabo, ne. Sem že tudi omenil, da ta Miloš Glišić je prek Koskamličeve skupine, to je bilo v začetku leta 1946, preko Skamličeve skupine v Slovenskih Goricah odšel v Beograd, da najde stik z Dražo Mihajlovićem. In tudi dosti teh skupin slovenskih so v bistvu te ustaške križarske skupine povezvali, ali pa par primerov je recimo en iz te Šajnoviče skupine, ko je ta skupina delovala kot kurirska služba za te ustaške skupine, do naprej v Hrvaškem so prek Slovenije šle na Hrvaško. Ampak, da bi se pa probale tako, kot so recimo Hrvati v tisti operaciji 10. april, so hoteli povezati vse križarske skupine med sabo, da bi pa prišlo do nekega takega enotnega povezovanja, da bi pa nekdo probal povezati vse te skupine v Srbiji, na Hrvaškem, v Bosni, pa v Sloveniji, tega pa ni bilo, oziroma vsaj ne iz strani bivših jugoslovanskih politikov, ki so bili med sabo posebi tisti srbski, pa oni bivši, pa oni ustaški, kar precej skregani. Hvala. Se pravi, v bistvu Matjaževa vojska neka oblika plave garde v Sloveniji. Se pravi, imeli so se za kraljevo vojsko v domovini, torej so to nek slovenski četniki po vojni. Slovenski četniki, ampak z njimi so pa sodelovali tudi te domobranski oficiri. Ne? Uradno bi pa temu rekli, ja, slovenski četniki. Ne? Zdaj pa spet lahko iščemo tlele tisti, ki imajo radi pravo, po kakšni pravni osnovi so, glede na to, da je potem novembra 45 kraljevine Jugoslavija prešla v Federativno narodno republiko Jugoslavije, na kakšnih pravnih temeljih je kraljeva vlada v tujini, pa kraljeva vojska sploh še obstajala. No? Ampak se pravim, tlele zgodovinarju se ukvarja z nekim pravom, mi je čist mimo, ne, med drugo svetovno vojno, pa po njej se ga itak ni držal noben, še najmanj pa tisti, ki so začeli drugo svetovno vojno. Če smo že pri tem, ne, zakaj pa, kako je pa lahko nek tak morilc kot Ante Pavelić v miru sploh živel v tujini, pa ga noben se ga ni niti ukum. Ja, če že govorimo o pravu, se spomnimo, da je kraljevina Jugoslavija kot zgodovinski unikum z okupacijo prenehala obstajati. Do tega trenutka v zgodovini nobena država prej ni enostavno prenehala obstajati brez pravnih naslednikov in tako dalje. Če se vrnemo k vprašanjem naših poslušateljev, bi k besedi kar poklical Manco, pa bo povedala, kaj jo zanima. Manco, se slišimo? Ja, se. No, povej, kaj si želela vprašati? Zanima me, zakaj so ameriške obveščevalne službe financirale te skupine? Zaradi rušenja takrat sovjetskega bloka in socializma. Ne? Skratka, govorimo o začetku hladne vojne. In vse, kot smo na začetku govorili, ne? Vse niso samo teh v Jugoslaviji, so tudi tiste na
v Ukrajini, predvsem v balskih državah, predvsem tiste v, v Sovjetski zvezi. Recimo Češka takrat še ni bila čist uradno komunistična, ne? Zato takih skupin niso pošiljali na Češko, so pa pošiljali te skupine vseh, v vse države, kjer so bili na tak ali drugačen način na oblasti komunisti. Ne? In to, to je čisti začetek druge, mislim, čisti začetek hladne vojne. Ne? Pa ena taka podobna, če se ena taka sorodna zgodba je pa ta organizacija Gladio v Italiji. Ne? Hvala. Duško, ste dvignil roko, kar povejte. No, jaz bi povedal, da se mi zdi tudi v svetu, da danes taka praksa, da pošiljajo te skupine, če gledamo ta bližnji vzhod in Ukrajin, mislim, po celem svetu, ne, ti islamisti prihajajo iz drugih države, podporo imajo zaradi tih velikih sil. Ne. Mislim, Amerika, ne bom rekel, po moje, da imajo vpliv tudi pri nas. In vseh državah, da dajo podporo enim političnim opcijam, ne? To bi rekel, koliko je zgodovina človeštva. Tudi pri nas eni imajo podporo, bi rekel, od zunaj, ne? In določena politika. Tak, kaj bi rekel, očitno je takrat bil neki pluralizem med drugo svetovno vojno. To je bilo, bi rekel, velik idej. Kako treba država biti urejena, sam da so bili oboroženi, ne. Denimo nacisti, oni so napadli vse, in komuniste, in Norveško, in Skandinavijo so izuzeli, ne, pa Švico zaradi interesov. Drugače so proti vsem ratovali, ne, se borili. In kaj hočem povedati, v bistvu dan danes, da moramo dobro premisliti, kom zaupati, ker težko se je znajdeti. Ne? Mujač je imel 17 let, ko je šel k partizanom in je napisal nekaj o tem. Ne? Ni se vedelo, kdo je kdo, ampak on je kot fant od 17 let nekako pobegnil od doma, ne? In se pridružil partizanom zaradi nek občutek je imel. Ne? Da ne vem, to ni vprašanje. Sam se povedal svoje mnenje. Mislim, da to še traja. Ne? Da je tudi držav na nas zelo močan. In kako živimo? Kako živimo? Ne? Evo, sej, prej sem omenil to organizacijo Gladio. Ne? To je tudi črno na belem knjiga NATO-va skrivna vojska. Ne? Ko so razne take skrivne vojske organizacije Gladio obstajale tudi po drugi svetovni vojni v Italiji, Franciji, marsikakšni drugi državi in tam so jih obveščevalne službe uporabile take skupine tudi proti lastnemu narodu, ne samo proti tujem. To je vse dokumentiran, mislim, če tisto knjigo človek prebere, ta NATO-va skrivna vojska, pa ki jo je napisal spet švicarski obramboslovec, če tisto knjigo kdo prebere, pa to bi mogli vse evropske vlade odstopati. No. Hvala, Duško, za komentar. Prijem gremo naprej, bi poslušatelje sam prosil, da rajko, da pišete komentarje v klepet, dvignete roko, pa bomo poklicali, vse pokomentirali. Da kaže, pa jaz sve še komentiral, prijem vam besedo naprej, da mogoče dan danes vidimo porast v takih takem zunanjem financiranju določenih skupin iz strani določene vele sile. Ravno zato, ker se znova vzpostavlja multipolarni svet. Ta dotična vele sila je bila preveč vajena monopolarnosti in se zdaj upira spremembam. To je moje osebno mnenje. Zdaj pa tovariša D. Rus povabo k besedi. Ja, lepo pozdravljeni, a me se slišimo? Se slišimo. Ok, moje vprašanje pa je,
Kako pa so bile te ilegalne skupine uniformirane? Kakšne oznake so uporabljale? A so bile mogoče v civilu? A so imeli verjetno neke vrste vojaško opremo? Je bilo to še iz druge vojne, pa so sam neke svoje našitke prišli gor? Kako so izgledali? Uniforme so bile razno razne. Ne? Če so pač šli kot kurjeri, so bili civili, pa skrivali orožje pred sabo, drugače so imeli ta znak Matjaževe vojske, tisti križ pa M, no, sej škoda, ker ne morem pokazati ga, ampak v glavnem je bila neka oznaka Matjaževa vojska, skratka na kapi M pa križ. Tako da imeli so razne dele uniform, razne kose orožja, kar so pa, je tudi kar par dokumentov Udbe, ki natančno opisujejo, kako so bili oblečeni, pa kaj so nosili. Ena zanimivost je pa to, ne, da tudi orožje, ki so ga dobivali od Britancev in predvsem od Britancev, no, pazili so, da so jim vedno dali kako trofejno orožje. Se pravi, nemško, italijansko, ki je iz druge svetovne vojne, da pač ne bi jih dobili direktno z neko novo ali pa novo ameriško ali pa angliško brzostrelko. Ne. Ampak tako, da za uniforme lahko rečemo, da so bile pisane, pač kosi razno raznih uniform iz druge svetovne vojne, ni bilo neke enotne uniforme, oznake tisti znak na kapi Matjaževa vojska, oborožitev pa tudi pisana, ampak predvsem trofejna oborožitev. No. Pa če lahko, kar še eno vprašanje vidim napisano, ne, koliko je bilo splošno znano v teh skupinah v Jugoslaviji in v Sloveniji. Ne. Niso to nikoli skrivali, ni bilo pa to ne vem kako znano, ker to ni bilo nobeno takrat toliko pomembno kot tisto, kar se je dogajalo med drugo svetovno vojno. Ampak recimo v tisti debeli zgodovini Slovencev iz leta 1979 je par teh ta največjih skupin opisanih, ne, nekatere druge zgodovinske knjige tam iz 70-ih, 80-ih let to omenjajo, ne. Drugače je bila pa to bolj stvar varnostnih organov, sekretarijata za notranje zadeve, tam so bile pa te zadeve znane tudi v muzeju organov za notranje zadeve, ki je bil prej v Tacnu, dokler je bila še ta stara postavitev, je bila vitrina, ki so bile zaplenjene radijske postaje, zaplenjeno orožje od Matjaževe vojske. Ne. In tudi ta knjiga do 90-ih let, no, je išla tudi samo ena knjiga, ko so jo tudi napisali v policiji, tam iz konca 70-ih let o Matjaževi vojski, pa Felton je izhajal v obrambi tudi v 70-ih letih, tako da zamavčano, kot danes radi rečejo, to ni bilo, ne, pač ni bilo pa to nikoli v ospredju. Drugače, Martin, mi smo si med predavanjem uspeli potem ogledati celo prezentacijo. A, no, super, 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 super. Tako da to tehnično težavo smo rešili. No. Bi Srečko iz Škofje Loke želel kaj vprašati? Srečko, mikrofon boste mogli vključiti, pa vas bomo lahko slišali. V glavnem sem zvedel te stvari, ki so me zanimale. Je pa dejansko res zelo malo o tem pisano, zelo malo se govori, ker verjetno to... mene samo nekaj zanima. A je še na tem področju karkoli, kar bi se dalo še raziskati mogoče? Ali je bilo tako majhnem številu vse skupaj to, kot rekel, da je pač raziskano vse, kar je bilo.
Znanost se nikoli ne konča, vedno se da kaj raziskati. No. Ampak tisti materiali, ki so v arhivu Republike Slovenije, prej v arhivu Ministrstva za notranje zadeve, tako imenovani fond Bande, ki so dokumenti državne varnosti o Matjaževi vojski in vseh teh skupinah, tam težko, da bomo najde, tam tisto je pregledano, tam se ne najde nič novega. Ne? Temna lisa je tisto poletje leto 45, ker dokumentov OZNE za leto 45 praktično ni, oziroma lepše rečeno so nedosegljivi ali pa jih ni. No. Tako da to recimo bi bilo za to, kaj se je vse dogajalo poleti 45, poleg usmrtitev do vrnjenih domobrancev, ker te usmrtitve je tudi, ki se danes vsi izgovarjajo, da ne ve, kdo je bil, edino pristojnost je imela OZNA. Ne. Tako da, ampak poleg tega se je, kot smo že omenili na začetku, tudi polet manjkaršem, tudi polet leta 45 dogajalo še marsikaj. No, o tem obdobju pa praktično ni nobenih dokumentov, neki posredni dokumenti KNOJ-a, iz katerih so bili tudi uporabljeni za knjigo o Matjaževi vojski, no, tako da bi se kaj dal. Vprašanje pa, kaj bi se seveda našlo o tem obdobju od 45 do 50 še v britanskih in ameriških arhivih. Ne? Ampak to so tudi recimo dosti tujci že gledali, ko so pisali o raznih teh podganih stezah, ko so tudi prek s pomočjo Vatikana in teh ustašev bivših švercali razno razne bivše naciste pa bivše ustaše v Argentino. No? Tako da kaj se, jasno, da bi se še marsikaj lahko našlo, odkrilo, ampak vsaj v arhivu Republike Slovenije pa zelo težko. Torej, potlej zdaj čakamo odprtje beograjskih arhivov. Tudi tam, tudi v beograjskih arhivih bi se še kaj sigurno našlo. Ne? Na eno zadnje, to so me že opozorili, da, ker so bile pač udbe so bile inozne in kasneje udbe so bile republiške, da v Beograd je bilo treba pošiljati tedenska poročila in tudi ta, v teh poročilih bi se še marsikaj izvedlo. Ne? Pa je kakšen, kaj na obzorju, kdaj bo to odprlo ali bomo še čakali? Zdaj za arhiv, za tale arhiv bije, kot je danske za notranje zadeve, ne, beogradski ne vem, kako je odprt, ampak kar se pa tiče vojaških arhivov, so pa vsi odprti že, tudi v Srbiji. Ne? Se pravi, JNA, tudi tam bi se kaj še zvedlo. Ne? Drugače, na začetku smo pozabili omeniti, da, ali to že veste, da je tovariš Premk napisal knjigo Matjaža Vojska, ki je šla v založbi Svobodne misli, pa mislim, da je še ene par na zalogi na zvezi, tako da, če še nimate doma, pa še niste prebrali, se ozmente. Imaš še kakšno vprašanje naslednji? Miloš Šonc, mislim, da bom imel vprašanje. Ja, najlepša hvala. Jaz bi najprej se zahvalil za izredno korektno predstavitev dr. Martina Premka in v bistvu za to, da je zločinsko delovanje pravzaprav teh ljudi med vojno se nadaljevalo tudi po vojni. Me pa pravzaprav zanima, kakšno je pa zdajšnje gledanje recimo v stiku z zgodovinarji na tisto obdobje, torej 45-50. In kako gledajo na današnje poskuse rehabilitacije, bom rekel, tako z cerkvene strani, kot recimo z te ideološke, da rečem, pogojno domobranske strani na tisti čas. Hvala lepo naprej. Nisem prav slišal vsega, no, ampak... Ja, na kratko samo morda, kakšno je morda današnje gledanje zgodovinarjev, s katerimi imaš stike, na to obdobje 45-50 in kako oni gledajo na današnje poskuse, oziroma vsi skupek, no, kako gledate na današnje poskuse rehabilitacije
da ne rečem tega zločinskega nadaljevanja zločinskega, torej medvojnega delovanja, ki se je dogajalo v okviru te Matjaževe vojske in drugih po vojni, kako gledajo na današnje poskuse rehabilitacije, to ideološke rehabilitacije? Tisti zgodovinari, s katerim jaz imam stike, gledajo na vse skrb tako, kot mi vsi, da je to svinje, kaj ćemo reči, ne? Da je to nedopustno. Ampak bom povedal nekaj drugega, ne? Ne vem, koliko je že bilo par teh sodb tem povojnih iz 50-ih let je bilo tudi že razveljavljeno, ampak bom tudi rekel, še vedno smo pri nas bolj srečni kot na Hrvaškem, ker na Hrvaškem so rehabilitirali tudi tuno skupino Fenix iz leta 72 in jo, ne vem, še status prvoborcev domovinskog rata so jim dali, ne. Po drugi strani pa tudi hrvaški zgodovinar Zdenko Radelič, ki je napisal, ki pa dela na Hrvaškem inštitutu za novi povijest, on je napisal knjigo v križarjih tudi po dokumentih Udbe, no. On je prišel do enakih zaključkov kot jaz, ne, tako da tudi na Hrvaškem niso vsi, tako da tudi na Hrvaškem ni vse do konca čisto še črno, ne. Evo, tle, kaj glih, pa ravno še eno vprašanje, ja, tudi ta skupina Raduša, sem ravno komu omenil, ne, iz leta 72, se pravi, ni tudi v neki neposredni povezavi za Matjaževo vojsko, ampak je pač pa v povezavi z vsem terorizmom, kot je prej omenjen tudi atentati na konzule, pa tudi na Švedskem, ki so ubili veleposlanika Roloviča, ne. Vse to se je dogajalo v času Jugoslavije, ampak kot rečeno, to je za zgodovino, za propagando je pa danes samo še neka krvava Udba, morilci, udbaški, ne vem kaj, levo, desno, ampak jaz pri polni zavesti trdim vedno, da v primerjavi z ostalimi obveščevalnimi službami, od KGB-a do CIA, pa še marsikako drugo, da so bili v Udbi eni veliki humanisti, da so v bistvu ubijali samo res, kar takrat je bilo, kar res ni šlo drugače. Niso delali državnih udarov v drugih državah, niso okužvali prebivalstva s sifilisom, kot tam CIA v Južnji Ameriki, niso podtikali, ne vem, strupa, tako da, ampak kakorkoli, no. Pač danes se govori, danes so pa v ospredju druge teme. Ja, Udba tudi ni, mislim, da koliko petkrat, sedemkrat poskušala ubiti Fidela Castra, ne. Ja. Neuspešno. Je pa zanimivo, tle bi jaz komentiral z mojega vidika, da ravno te rehabilitacije, ki se dogajajo, tako pri nas kot na Zahodnem Balkanu, imajo pa enega velikega botra in temu botru se reče Evropska unija, ki zahteva reformo pravnega sistema. In ravno iz teh reform pravnega sistema izhaja, da bomo v Srbiji... Pardon, če lahko prosim vsi stopite mikrofone. Da bomo v Srbiji rehabilitiranega Draža Mihajloviča, da bomo potem ulice in trge poimenovane po generalu Draže Mihajloviču. Je pa to ena stvar, ker se je moramo zavijati, da ravno Evropska unija doprinese k tej propagandi v zgodovini. Zdaj, če se spomnemo kakšnih zloglasnih resolucij Evropskega parlamenta, ki so jih z veseljem podprli tako naši levi kot desni evroposlanci, nam bo tako jasno, kaj se tukaj dogaja. Zdaj, za vprašanje, ker prosim, dvignete roko, ker jaz vas vseh ne vidim, takole elektronsko roko. Če dvignete, da gaš pa... Martin, boš ti kaj komentiral na Evropsko unijo? Ah, da je Evropska unija v enih od tistih resolucij rekla tudi, da parlamenti pa politične stranke ne bi smele dajati odločitev v zgodovini, ampak vidiš, ko pa to ne pride, prav se pa tudi Evropske unije ne upošteva. To me spominja na glih na te naše belogardiste iz druge svetovne vojne,
Leta 42 in 43 so prisegali na kraljevo vlado, ko je pa leta 44 bil podpisan sporazum Tito Šubašič, jih pa kraljeva vlada ni čisto več brigala. Ne? Pol pa dajmo delati mi po svoje. Ampak so ostali do 50 kraljeva vojska v domovini, slovenska armija kraljeva vojska. Ne? Aleks, mislim, da ima vprašanje. Potem pa Anton Volko. Se slišimo? Duško, povej. Ja, jaz bi povedal, mislim, ni vprašanje, ampak bi, zdaj se ne vtikam v tisto politiko in vse, kaj se dogajalo, bi rekel, v regionu, ko zdaj pravijo, ampak Rimljani so imeli ta izrek, ne, razdeli in vladaj. In zdaj mislim, da je glih to, bi rekel, zelo, ta država je razdeljena, ena v Evropi jedina, tako da je bila 41. in 91. bila je demokratično, bi rekel, ne, demokratični proces, kar je to. Ampak v bistvu smo razdeljeni, ne. Še v drugih državah so, kaj vem, na Mađarskem živijo Romuni in Mađari skupaj, in, po vsocu, ne da se primerjati z nami, ampak mislim, da je to ena politika razdeli pa vlada, ne. Sve je, to je. Danes se... Ja. Danes se temu, danes so sodobnejši izrazi za tako politiko tudi, danes se temu reče tudi strategija mrtve mačke. Ko nimaš, ko pride do kakega problema, ko pride do težav v politiki, da mi zavržeš mrtvo mačko in potem se si pogovarjajo o tej mrtvi mački. Ne? Tako da, se pravim, zgodovina se uporablja za propagando, za delitve, ampak žal so te vzroki, zakaj se vse to dogaja, pa tudi mečkano globi in malo bolj zapleteni, prepleteni. Ne? Zdaj, tudi smo že omenili danes hladno vojno, ampak ta hladna vojna na propagandnem področju med Zahodom in Vzhodom še nekako tudi traja. Vse to se ne dogaja tudi samo pri nas, to manipuliranje, spreobračanje zgodovine, vse vemo, da se tudi Zahod začenja lastiti zasluge za zmago v drugi svetovni vojni, da so neprestano te napetosti za Rusijo, za kdo je zmagal, blatenje Rusije, njenih vojakov, so bili vsi pijani skozi, posiljevali se skozi, kot ameriški vojaki, pa nikoli niso pil, pa posiljevali. Vemo tudi, da neprestano se ponavlja ta sporazum med Stalinom in Hitlerjem, ki je bil sicer enako nemoralen kot vsi ostali sporazumi prej, ampak noben ne omenja prvega sporazuma med Hitlerjem pa Vatikanom, pa Minhenskih sporazumov, pa sporazumov med Poljaki pa Nemci pa tako naprej. Poslušamo samo Ribbentrop-Molotov sporazumu. Ne? Ker še vedno so te vrednote, ki so bile na vzhodu ali v Sovjetski zvezi ali pa v jugoslovanskih partizanih, pač v nasprotju s temi globalnimi zahodnimi vrednotami, pohlepom in brezobzirnostem oziroma, kot se to lepo reče, prostim trgom in konkurenčnostjo. Ne. Za vzroke za spreminjanje zgodovine, za potvarjanje zgodovine, za izkoriščanje zgodovine, za delitve, imajo ne nazadnje tudi vse okoliške države. Hrvati, Italijani, Avstrici, tudi Srbi, Nemci. In če kdo misli, da tuje obveščevalne službe ne uporabljajo zgodovine ali pa literature za delitve, za svoje cilje, no, je tudi zdaj šla knjiga, že pred parimi leti, knjiga, kako je ameriška obveščevalna služba uporabljala Borisa Pasternaka za blatenje Sovjetske zveze in tistim predlogom Nobelove nagrade za njega. Ne. Mislim, obveščevalne službe se ukvarjajo tudi z tem, z literaturo in tudi z zgodovino. Ne.
In potem v sami Sloveniji je pa predvsem to, da se vedno napada eno, da to izrabljajo desne stranke za širjenje sovraštva, za širjenje delitev med ljudmi. In po drugi strani še vedno te bivši domobranci in RKC še vedno to hočejo to zgodovino spremeniti, obrniti zaradi rehabilitacije svojega dela, ker očitno ta bolečina in sramota izdajstva je res huda, da še vedno trpijo, da še vedno hočejo zmagati za nazaj po 80-ih letih. Jaz bi se tle oprl na Duškov komentar, pa se vrnil malo na zgodovino o propagando. Pred kratkim je tovarišica Jelušič povedala en štost, vic, kdaj najbolj sodelujejo Hrvat, Bošnjak pa Srb. Je najbolj šel Cirihuk na zavodu za delo, ker si pomagajo prevajati. Ne? Ampak kaj vidimo iz tega štosta? Ne? Balkanskim oziroma jugoslovanskim narodom je potreben zunanji sovražnik, pa to, tudi že to švicarska birokracija. Potem bojo brez problema sodelovali. Če pa zunanjega sovražnika ni, če oziroma sploh ni sovražnika, ker bi jih vse skupaj napadil, pa pride torej do slavne balkanizacije. Zato bi tle se vrnil na tistih Titovih slavnih. Vanjski neprijatelj još uvek radi. I ti od vani, kako je že iznutra. Skos je bilo potrebno ponavljanje, da zunaj, se je bilo tudi res, kot smo danes se naučili na predavanju, ampak je bilo treba ponavljati narodu, da je sovražnik še zmer in preti, ker potem, ko se je to nehal, so najdel novega sovražnika v svojih sosedih. Igor, se nam boste pridružili v razpravi. Igor, se slišimo? Bom jaz prebral Igorjev komentar. Igor piše v komentarje, žal v EU predstavlja, prevladuje stranka EPP. Ostale pa so zadaj in nič nenavadnega, da se sprejemajo takšne rezolucije, katerih niti sami ne razumejo. Žal so temelj ustanovitve EU porušeni in zato se EU srečuje z vedno večjimi težavami. Predom prepustim besedo tovarišu Premku, bi jaz le komentiral, da temelji EU niso porušeni. Temelji EU so vedno bili taki. EU je bila sicer zgrajena na porušeni Evropi, ampak je bila zgrajena iz francosko-nemškega sodelovanja in iz ruševin oziroma ostalin nemških institucij še predvojnih. Tako da, po mojem mnenju, to za Evropsko unijo ni nič novega. Pa pomnimo, da so naši poslanci tudi, ki naj bi se zavedali takih vrednot, ki jih mi zagovarjamo v zvezi borcev, glasovali za takšne in drugačne rezolucije. Martin? Težko tle kaj komentiram jaz še. Manca, tvoj. Ne. Tle pa vidim pa eno bolj konkretno vprašanje, ki pa bom takoj odgovoril, če se da kaj več. Če dovoljiš, da ga bom prebral, da ga bo vsi slišali, ali tovariš Rus ga sam povedal. Vse ga pa jaz preberem. No, če je mogoče še kaj več zvedeti o Francu Požarju in kakšna je bila njegova vloga. O Francu Požarju je v bistvu v knjigi kar eno veliko obširno poglavje. Ne. Človek nesrečne usode, bivši partizan iz tam zraven Sodržce, ne, brata so mu ustrelili v partizani, je bil tudi partizan, brata so mu ustrelili, pač sami partizani so je bil obsojen zaradi nepravilnosti in ustreljen. In on nekako, se pravi, ni on deloval kot v Matjaži Vjolski, on je bil pač tam neizobražen fant, ki se v povojnem življenju ni znajdu in ga je pot na nesrečo pripeljala v neko oboroženo skupino. Ne. Njega so ujeli, obsodili na smrt,
Potem so bile razno razna pričevanja, da ga niso ubili, pa mislim, da ga niso ustrelili, da se je preselil da se ga preselili v Makedonijo podrugeno. Ampak vsaj pravim, njegova mapa je pač v temu fondu v arhivu Republike Slovenije, v tem fondu bande, v teh skupinah. Marske se, mislim, lahko se jo gre tudi če pogledati, no, ampak kolikor sem potem jaz raziskoval, tudi govoril še z njegovimi, še s parimi živimi soborci njegovimi iz Tomšičeve brigade, pa on je bil poveljnik bataljona, ne, tudi s tem bivšim generalom Butarov, ga je osebno poznal, sem tudi govoril o njegovem primeru, no, ampak vsi so rekli, da naj bi ga dejansko ustrelili, da to so pač zgodbe, ki so se zgodili, no. Tako da ja, njegova vloga, no, žalostna, nesrečna vloga, ne morem drugega reči, ker če se tist njegovo bere, je človek kar malo žalosten rata na to usodo, ne. Seveda so ga pa tudi obtožovali, da je bil tam poslan kot provokator Udbe, pa ne vem kaj še vseeno, ampak to mislim, da nima nobene osnove, ne, da to je zmišljeno, ne. Mimogrede, no, zdaj sem se spomnil še en tak ocvirk, da tudi za tega Mojškerca, ki so ga aprila 48 dobili v Bizoviku, tudi to, če se bere kako novo slovensko zavezo, pa kakšne te poštene zgodovinarje, ne, tudi njega ni ubila Matjaža vojska, ampak ga je ubila Udba, ne. Zdaj, potem sem hotel zvedeti, zakaj ga je Udba ubila, ne. Ja, zaradi Informbiroja. Dobro, ker se je začel sicer šele par mesecev kasneje, ampak očitno ima Udba dosti boljše podatke od ostalih, ne. Ampak še zmer postaja čuden, zakaj ga je Udba ubila ravno tisto noč, ki so bili diverzanti iz Matjaževe vojske tudi v Bizoviku, ne. Nisem mogel en teden prej ali pa en teden kasneje. Mislim, se pravim, to so itak neumnosti, tako kot vse tiste partizanske smrti, ki obtužujejo, da so sami partizani sami od Rozmana Staneta do Janka Premrla Vojko, da ne vem koga vse se so, tako da, kakorkoli, no. Pri Udbi velja povedati, da je to najmočnejša in najmogočnejša ta obveščevalna agencija, ki deluje tudi brez države, 30 let po države same, kaj šele po ukinitvi agencije, in da ve vse za naprej, kaj se bo zgodilo, kdo bo kaj povedal in tudi kdo bo mamo peljal na morje račune plačati. Aljaž, predsednik krajevne organizacije Dečkovo naselje. Eno vprašanje imaš, se mi zdi, ali komentar. Ja, dober večer, se slišimo. Ja. Mogoč malo nenavadno vprašanje, no. Ampak ali so jim CIA in podobne službe te Matjaževe vojski podeljevale kakšne nagrade in odlikovanja mogoč med tem časom ob uspešnih akcijah? Za odlikovanja ne vem, za denar pa ja. So bili pa denarne nagrade, pa itak, da so jim dajali tudi plačene, skratka, vem samo za denarne nagrade, da bi pa kdo še kako posebej odlikovanje dobil, pa ne bi vedel. Dobro, hvala. Mogoče so si pa sami kje škovali, kakšno potkal. Branka, kakšen komentar? Mikrofon je treba vključiti, Branka. Zgoraj desno, pri kameri se vključi mikrofon. Samo, veš, kaj slik tebo. Komentar, veš kaj, še enkrat se je pač pokazalo, zdaj v teh okroglih mizah, pa ker smo zadnjič, ko si ti sodeloval tudi v tistem projektu, ko je Šola demokracije Evrope, ne, ko jo dr. Jelušičeva koordinira, se mi zdi fino, da so se take stvari zdaj v teh časih, ko je res med vsemi ljudmi, vseh generacij, in taka
da rečem v narekovajih, zmeda. Ne? Kljub vsemu, da imamo zdaj veliko, zdaj imamo pa toliko veliko informacij, da jih je že včasih preveč, da so ljudje ravno tako zgubljeni. In tu je bilo pač par stvari povedanih, ki se jih jaz spomnim iz pogovorov mojih staršev, ne? Ker moj oče je po vojni bil v Knoju na tej primorski do 47, tam, ki so bile te cone A pa B, ko so vse te vojske se umikale in je pripovedoval, ni veliko govoril, zato tudi se verjetno ne ve toliko, ker se niti v družinah o tem ni pogovarjalo, se nismo pogovarjali, ker je bil pozneje v milici, nismo nikoli nič vedeli, kaj se je dogajalo. Ampak tudi drugi problemi so bili takrat, pa ta euforija zmage, pa to, da se mi zdi, da se jim to ni zdelo tako pomembno, da bi se o tem zdaj obveščalo, pa nismo imeli takih medijev, ne, kot se to zdaj. Zdaj vsak lahko nekaj piše, pa razmišlja na glas ali pa tudi ne razmišlja, ker neke floskole meče. In zato se mi zdijo take oblike, kot jih zdaj pripravljate, zelo dobrodošle. Zdaj, jaz sem vmes se ves čas spraševala, kako zdaj priti do večjega kroga ljudi s tem, ne? Tako da, ko sem v prejšnjih letih sodelovala pri Zvezi Združenih borcev v svetu, ne? Mi je bilo vsakokrat znova žal, da ti tovariši starejši, ki so zdaj v tem času, odkar jaz sem bila tam pa zdaj, že umrli, da tiste njihove misli o današnjem času niso prišle toliko med ljudi, ne, ne samo med naše članstvo. Ne. In tudi tukaj se mi zdi, da bo treba neke poti najti, to boste mladi morali najti poti, da boste prišli do svojih vrstnikov na nenasilno z nenasilno komunikacijo in vsiljevanjem kakršnekoli ideologije, ampak s takimi objektivnimi, kot jih je danes imel Martin. Tako da vsa pohvala organizatorjem. Ja, hvala Branka, pa, ampak spet se vračamo k propagandi. Ja. Z propagande ni nič. Nič. Zelo enostavno. Pa je to dobra, je to slaba, ne boš postavil ti sistema brez dobre razširjene propagande. In je treba zato tudi vlagati potrebna sredstva, ki pa spet niso nična, niti niso mala. Zdaj, vidim problem tudi, ne toliko med mlajšimi, bolj me preseneča, ko govorimo o propagandi, ker ni več propaganda, ampak jaz govorim o sovražnem govoru, ampak o grdem govoru, o nizkem govoru, ki ni nujno, da izvira iz nekega sovraštva, ampak je bolj primitivizem in nepoznavanje stvari. In da ne zasledim tega toliko med mladimi, kot med starejšimi in srednjo generacijo. Kako to umiliti, ne? Ker tudi v vrstah združenja borcev so ljudje, ki imajo premalo vedenja o zgodovini, premalo vedenja in kar nekaj na pamet nekaj govorijo, pa kar nekaj se obkladajo med sabo in zdaj ne vem, če je to glih tema za danes, ampak vseeno se mi zdi, da so tak, zato ravno, mislim, poudarjam to, da so take okrogle mize in predavanja potrebne, da se to ne bi še bolj razvilo, ne? Ker ne samo v zgodovini, nasploh v vsem vedenju in življenju, govorim tudi o kulturi, o literaturi, recimo vidim, kaj ljudje pišejo, kako razmišljajo, to je toliko površnosti, toliko nedoslednosti. Znanstveniki, ki bi veliko vedeli, so eni kar tiho, ker se kar rečeš, pa kaj čem še reči, če pa vidiš, kakšne nebuloze govorijo. Ampak ravno takrat je treba, no? Tako da Martin, hvala ti, da nas učiš. Malenkost, ampak lej, sem se spomnil ravno na tole, ki je imel dr. Repe v intervju v Nedeljskem. In ja, razprava med zgodovinarji, ne, ampak kako češ razpravljati o nekih znanstvenih dejstvih, če te poluni začnejo žaliti pa ponižvati na osebni ravni. Ne. To so zdaj druge sociopsihološke teme, da se o družbi,
družba je pač nažalost prišla na ta nivo. Ne. Ampak vsekakor pa je pa treba tudi strani Zveze borcev čim več ljudi informirati, tudi našega članstva in čim več teh dejstev, ki jih je res preveč, ampak se izbere tista najbolj pomembna in se potem gradi na tistih. Ne. Jaz vedno imam tak primer, ljudje so se pripravljeni na smrt skregati o partizanih pa novorancih, jaz pa samo vprašam, lejte, pa dejte mi en od vas ne mi pove, 1. maja 1945, kdo pa je bil poveljnik partizanske vojske, pa koliko je bilo partizanov v Sloveniji, pa kdo je bil takrat poveljnik domobranske vojske, pa kdo je bil poveljnik domobrancev v Sloveniji. Itak, da noben sploh ne ve odgovora, a pripravljeni so se pa pobiti med sabo na temo druge svetovne vojne. Ne. Res je, mogoče bomo mogli obnoviti partizansko tradicijo učnih ur v naši organizaciji. Da bomo imeli redne smo temu ure zgodovine in vrednost. V vsaki najmanjši organizaciji, torej tudi krajovni organizaciji, ne samo na nacionalnem nivoju, kot smo danes. Imamo še kakšno vprašanje iz publike, kar pogumno dvignite roko. Zdaj imamo možnost tovariša Premka, ki jo vpraša. Mogoče Srđan Veljančič, se slišimo? Halo? Duško, povej. Jaz bi sam povedal, kar se tiče propagande, se mi zdi, mi tisto, da bi zgodovino na novo napisali, ne? Tudi totalno vsa dejstva, ko jih poslušam po televiziji, na javni televiziji, ne? Tako govorijo. Ni bilo druge svetovne vojne pri nas, ni bilo Nemcev, ni bilo Italijanev, ni bilo Mađarjev, mislim, nacistov, ne? Sam partizani su kot napadali tiste kmete po vaseh, čist celoten kot kontekst izpuščajo, ne, da je bila druga svetovna vojna, da je bil nacizem, fašizem, to popolnoma nobenega argumenta ne navajajo. Mislim, očitam falsifikat, očitam, ne. Pač vsak lahko pove, kar če, ne, dan danes je demokracija, ampak ne vem. Enkrat bo ta, upam, da bo ta resnica, mogla bo prideti enkrat. Življenje se bori za sebe, za obstoj. Ne? Koliko bi bolj agresivni, vse ima neko nasprotno silo. Ne? Življenje ustraja in bo pač lahko pove, kdo kar če, ampak neutemeljeno totalno. Ne? Zapravo, mislili so totalno, da je bil nacizam, fašizam, druga svetovna vojna, da so napadene države, ki nisu bile komunistične, ne, i kapitalistične, imperialistične, vse sorte. Nacizam je bil, vsi su se borili protiv njemu. Ali to, totalno ne u tih tih odajah, ko govorijo tisti pričevalci, ne vem kako se im spravi, ne. Ne, to je samo bilo neka interni obračun znotraj Slovenije, znotraj vasi, ne. Tako prikazuje zgodovino. In pravijo, to je vse utemeljeno, imamo dokaze, dokazila imamo, ne. No, dobro, nismo vsi, kaj bi rekel, budasti, pa da jim verjamemo. Ja, Duško, hvala za komentar. Jaz bi tle rekel, da bi upozoril, da v angloameriškem svetu se govori že, da smo v času po resnice. Da smo v času, ko resnica ni več pomembna, ker je pomembno sam še kdo govori najglasneje. Kaj je pa žalostno, ne, in ta angloameriški svet zelo vpliva na nas. Je pa ena stvar, ki jo jaz tukaj vidim tudi v naši organizaciji. Mi se ne smemo bati. Mi se ne smemo bati druge strani, mi se ne smemo, ne tiste, ki imamo danes tamle na Trstenjakovi, ne tiste, ki je bati takrat zgodovinske in zgodovinski knjig, ne smemo se bati resnice in moramo imeti pogum delovati. Moramo dejansko priti v akcijo. Ne.
tudi za temo današnjega pogovora smo dobili kakšen komentar, da mogoče ni najboljši razpravljati o tem pa unem iz naše organizacije, ampak jaz sem mnenja, da take stvari je treba razpravljati, je treba vedeti in se ne smemo bati ne lastne sence, ne gologlavega jastreba Strstenjakove, moramo delovati naprej. Mogoče, halo, se slišimo. Povejte, kdo je z nami? Ivo. Ivo, povejte. Ne bom ne komentiral, niti ne vprašanj postavljal, bi pa nekaj rekel. No. V vsaki državi na svetu je dan zmage eden od največjih praznikov naroda. Če pogledamo Slovenijo, imamo Marijino nebozetje, imamo Božič, imamo Veliko noč, imamo vsega Boga, 9. maj pa dejansko ni deklariran kot praznik zmage. Bi pa morda še nekaj povedal, ne? Moj oče je bil partizan. Imel je tudi družbo partizanov. Med sabo so se pogovarjali, ampak kukor hitro smo pa mulci zraven prišli, so pa s temi debatami prenehali in enostavno niso želeli nas upletati v tiste dogodke. Enostavno, marsikaj bi lahko takrat kot mulci izvedeli, pa nismo. Tudi to je bila napaka, da so te vojne izkušnje ali pa te njihove dogodke vse premalkrat širili med nas, ker nas s tem enostavno niso hoteli obremenjevati. Danes pa za vsak klinčev napad leta 91 beremo, mnogi se hvalijo z dogodki, ki sploh ni bilo, tako da tudi ena taka stvar, ki mi niti manj ni všeč, no. Ne vem, od okopov pa 7, pustimo. V glavnem to je tudi eden problemov, no. 9. maj je dan Evrope, v Sloveniji ga pa niti kot praznika ne obeležujemo. Hvala, Ivo, za komentar. Ja, jaz bi tle rekel, da pač tisti, ki so res doživeli vojno in so vse možno, ono, malo kdo si je imel to mož, da je še po vojni govoril o tem, kaj je doživel. Še posebej s tistimi, ki niso tega doživeli z njimi. Kar se tiče leta 91, je pač čisto tehnično pa to kratka akcija rezervnih oficirjev in ni bila to neka... Ni bil to nek dogodek v primerjavi z drugo svetovno vojno, ki so navadni ljudi doživeli marsikaj. Zato so tudi njih par rezervnih oficirjev ima tudi marsikaj za povedati. Jaz, na primer, živim tlele v Ljubljani za Bežigradom, kjer je bil vojaški odpad. To je prišla ekipa 10 ljudi, nosta pa 2 nabornika in so brez vprašanj začeli rešetati vojaški odpad, ker to je bilo velika grožnja za samostojno Slovenijo. Tako da so predsprašali celotno okoliško naselje, več tisoč ljudi in ga tudi ogrozili. Ampak pustimo, kaj je rekel tovariš, pustimo zdaj 90-ta. Martin, komentar? Vojaški odpad je osvobodila brigada Moris generala Krkoviča, če te glik zanima. Seveda, bil je okupiran s ta strani tujega okupatorja, ki je komaj našel spodno... Se imamo ljudi, ki spremljajo, ki dobro vejo te zadeve tlele. Dobro, zdaj, če ni vprašanj, gledam še zadnjo opcijo za vprašanja. Drugač pa mislim, da smo že kar dosti dolgo skupaj, pa smo šli malo noge pretegnjati, nekakšno toplo, kakšen čaj spiti. Torej, če ni vprašanj, ja povej Martin še zaključne besede. Prezaključne. Bom samo nekaj za zaključek povedal, no, ker smo že tako ali pa tako govorili o propagandi, ker žal živimo tudi na nek način v Orwellovskih časih in vse tist, kar je on povedal v propagandi, še vedno drži in no, ko si prej govoril, da mi moramo pa tudi koga za svojo ali za svojo ne propagando, ampak resnico
In bom sam bom zaključil tudi z Orwellom, ne? Da v času te pol resnice, ali pa kakor je on rekel, da v času splošne prevare je govorjenje resnice revolucionarno dejanje. Evo, toliko za to, to bi pa jaz povedal za konec. Odlično. Martin, še enkrat hvala, da si prišel danes na predavanje. Mi ponavadi gostu podarimo neko zgodovinsko knjigo, ampak zdaj zgodovinari ne moramo dati knjige o NOV. Jaz bom sprejel račun v Pelicon ali pa v Human Fish formatu enkrat. Počakaj, imamo tlele uvoženo robo. Tole za posladka boljšo polovico ali pa goste, vanilice mix. In seveda tole, mislim, da sam veš, kaj je, o državi izvora in vsebini pa javno ne bomo govorili. Okay. Format, mislim, da je tudi to ustrezen format. Dobro, hvala lepa, okay, da ste prišli. Še enkrat hvala, Martin, da ste nam pomagali. Hvala lepa za poslušanje. Ne? Ja, se vidimo pa drugi petek v juniju na našo naslednjo večero. Kdo pride, še ne povemo, mogoče še ne vemo. Predloge zbiramo, tako da vsi predlogi so dobrodošli. Zdravo. Okay. Lep pozdrav. Na srednje, srečno, hvala lepa. Adio, živa.